svetniki v prvem branju potrdili proračun. Zaključuje se Evropska prestolnica mladih. Poškodbe zaradi neustrezne uporabe pirotehnike. Pozdravljeni. Hišne preiskave v okviru obsežne kriminalistične preiskave korupcije v zdravstvu so se malo pred polnočjo končale. Vse osebe, ki so jih pridržali v okviru preiskave, so že na prostosti. Dobavitelji naj bi zdravnikom in zaposlenim v zdravstvenih ustanovah ponudili nagrade v zameno za to, da bi bili izbrani oziroma da bi zdravstveni zavod kupil ravno njihove izdelke. Po podatkih policije je del strukture cene zdravstvenih pripomočkov že vseboval odstotke, ki so bili namenjeni za podkupnine. Ti so se gibali od 5 do 20%. Zdravstvena zavarovalnica naj bi bila tako oškodovana za 1,18 milijona evrov. Nagrade so dobavitelji nakazovali na tekoče račune, ki so bili odprti v Avstriji, Nemčiji in na Hrvaškem. Med preiskavo pa so kriminalisti našli tudi gotovino in zlate palice. Nacionalni preiskovalni urad je že podal pobudo za zavarovanje protipravne premoženske koristi na tekočih računih osumljenih, ker je ta denar hranjen, ter na njihovem premoženju. Kriminalistična preiskava se nadaljuje, in sicer s pregledom zasežene poslovne dokumentacije in elektronskih podatkov. Mariborske mestne svetnice in svetniki so pozno sinoči v prvem branju potrdili so 16 milijonov evrov težak proračun za leto 2014. Ta je po mnenju mestne uprave razvojno naravnan, saj kar 36 milijonov namenja za investicije. Največ 2,1 milijona za obnovo minoritske cerkve na Lentu, v kateri bo svoj sedež imel novo ustanovljeni kulturni zavod glasbenega gledališča. Več denarja je skupno namenjenega za socialne transferje. Sicer pa se bo mariborska občina v naslednjem letu zadolžila, in sicer za 6,5 milijona evrov. S tesno večino so svetniki potrdili prvo branje proračuna za leto 2014, ki poleg tekočih prilivov predvideva 13-milijonski prenos iz letošnjega leta in zadolževanje v višini 6 milijonov evrov in pol. Da se ta kredit umakne in da se v okviru prenesenih sredstev v višini 13 milijonov poiščejo sredstva, tista nujna, ki so potrebna med drugim tudi za fizijatrijo. Bolj me skrbi to možnost vračanja tega kredita, govorimo o tekočih presežkih, kjer je mestna občina Maribor med vsemi mestnimi občinami pravzaprav v najslabšem položaju. Svetnike je zmotilo tudi klestenje denarja za socialo. Smatramo, da vkolikor prihaja do novega zadolževanja, ni upravičljivo, da se sredstva na socialnih transferjih na zdravstvo nižajo, na mladih nižajo. Večino investicijskih 36 milijonov pa proračun predvideva za obnovo šol in vrtcev ter kulturnih objektov. Bi dal, če bi odločal, večji poudarek ravno na komunalne, bi rekel, investicije, manj pa na te kulturne. Svetnice in svetniki so sicer podali za okoli 5 milijonov dodatnih predlogov, a večina ne bo dosegljivih. Neke prerazporeditve se bodo se vedno dajo narediti, ne, ampak kakih velikih prerazporeditev pa ni možnih. Potem se moramo pač kakšnega večjega projekta odreči. Kateri predlogi prerazporeditev bodo odobreni, bo znano v januarju, ko bodo svetniki dokončno potrjevali ali ovrgli predlog novega proračuna. Maribor je po Evropski prestolnici kulture letos postal še Evropska prestolnica mladih. Projekt je bil spomladi sicer začasno ustavljen, saj zanj ni bilo zagotovljenih finančnih sredstev, prejšnje vodstvo pa je z denarjem negospodarno ravnalo. Kljub temu so zdajšnji ustvarjalci z izvedbo projekta zadovoljni. Načrtujejo tudi z nadaljevanjem kakovostnih vsebin za mladino. Tako so 26. januarja letos mladi uradno vstopili v leto Evropske prestolnice mladih. Izvedli so 51 novih projektov nevladnih organizacij in zaradi naziva v mestu zabeležili 4700 nočitev. Končno poročilo bo sicer znano 30. junija prihodnje leto. Poznate projekt Evropske prestolnice mladih? Ne preveč podrobno. Ni tako zelo reklamirano kot lanska EPK. Ne? Za projekt še niste slišali? Ne. Glede na to, da pač je bilo manj sredstvo, koliko se je bralo, mislim, da je, da mladi so bili aktivirani. Mariborska občina je z rebalansom proračuna projektu letos namenila 728 tisoč evrov. Za primerjavo, proračun Evropske prestolnice kulture je znašal dobrih 21 milijonov evrov. Vodstvo prestolnice mladih pa že načrtuje trajnostne dejavnosti. Želijo ustanoviti tudi medobčinski urad za mladino. Razpis za redne programe, ki v mestu potekajo že več let, ostaja na enakem nivoju, kot je bil lani. Govorimo o 142 tisoč evrih.
Dodali smo še pa sredstva za te trajnostne učinke Evropske prestolnice mladih. Tu govorimo o znesku 210 tisoč evrov. Nevladniki prizadevanja vodstva sicer podpirajo, si pa želijo več vpliva pri odločanju o mladinskih temah. Učinek trajnostni, ki si bi ga želele organizacije, je zagotovo to, da se poglobijo odnosi tako med organizacijami, kot tudi odnos občine do organizacij. Da mlade, ne, s katerimi delamo, ne puščamo ali pa celo silimo v prekerne oblike dela, kar se mi zdi kriminal. Sicer so se projekti prestolnice mladih ukvarjali z zaposlovanjem, pa tudi stanovansko problematiko in medkulturnim povezovanjem. Maribor pa bo sedaj naziv predal grškemu Solunu. Družba za upravljanje terjatev bank je sporočila, da je z NLB-jem in NKB-jem sklenila dogovor, ki omogoča prenos posojilnih map in druge dokumentacije. Prenosi bodo potekali postopoma, ko bosta banki pripravili vso potrebno dokumentacijo. Gre za prvega od petih svežnjev slabih posojil, v njem so po pričakovanjih terjatve do finančnih holdingov, gradbenih podjetij in podjetij v stečaju v višini 1,1 milijarde evrov. Mi smo z družbo za upravljanje terjatev bank podpisali pogodbo z vsemi prilogami in prenos slabih terjatev Nove kreditne banke Maribor na družbo za upravljanje terjatev bank je predviden v petih tranšah, pričenši z današnjim dnem z pričetkom, kar seveda pomeni, da bo Nova kreditna banka Maribor v petih tranšah prenesla svoje slabe terjatve na družbo za upravljanje terjatev bank. Mi to pozdravljamo, ker gre za čiščenje bančnih bilanc. V zameno za to bomo prejeli od družbe za upravljanje terjatev bank tudi državne obveznice, kar pomeni seveda, da bo banka okrepila svojo aktivo na tem področju. Poslanke in poslanci se sestajajo na izredni seji, na kateri na zahtevo poslanske skupine SDS razpravljajo o sanaciji bank. Pobudniki seje od vlade zahtevajo seznam odgovornih za prejšnji teden razkrito večmilijardno luknjo v bankah v lasti države. Za razpravo so si vzeli več kot 6 ur časa. V nadaljevanju dnevnika še pregled pomembnejšega dogajanja v Sloveniji. V Sloveniji se je število aktivnih prebivalcev, zaposleni in brezposelni skupaj, v letu 2012 zmanjšalo za približno 16 400. Zaposleni so 1. januarja 2013 predstavljali nekaj več kot 87% vseh aktivnih prebivalcev ali 0,8% točke manj kot leto prej. Med prebivalci starimi nad 15 let je bilo 30% upokojencev. Tožilci so v iztekajočem se letu dosegli za 20% oziroma okoli 1000 obsodilnih sodb več kot v letu 2012. Generalni državni tožilec Zvonko Fišer je podatke letos prvič predstavil že pred iztekom leta. Prvi podatki tako kažejo, da so tožilstva letos dobila slabe 3% več ovadb zoper polnoletne storilce kot v letu 2012, toda slabih 5% manj ljudi kot lani. Število narokov s tožilsko udeležbo se je povečalo za 23% oziroma za 4000 narokov. Zaradi pomankanja sredstev pa se je kar za tretjino zmanjšalo število poravnav. Za domnevnega računalniškega hekerja Matjaža Škorjanca tožilstvo zahteva 7,5 leta zapora ter 10 000 evrov denarne kazni. Obtožnica ga bremeni izdelave zlonamernega računalniškega programa za vdor v informacijske sisteme, pomoči pri nezakonitem početju in pranja denarja. Spomnimo, Škorjanc, znan pod vzdevkom Izerdo, naj bi v obdobju med marcem 2008 in majem 2011 izdeloval program, s katerim je mogoče vdreti v tuj informacijski sistem in ga prodajal prek spleta. S prodajo kode naj bi zaslužil najmanj 114 tisoč evrov, medtem ko se škoda, ki naj bi jo drugi s to kodo povzročili na več tisoč računalnikih po vsem svetu, ocenjuje na več kot 10 milijonov evrov. Mirko Krašovec, nekdanji ekonom Mariborske nadškofije, bo moral za 2 leti v zapor. Tako je odločilo okrožno sodišče v Celju, ki ga je obsodilo zaradi kaznivih dejanj naklepnega napeljevanja k poslovni goljofiji na škodo Evropske unije. Tožilec je sicer predlagal 4-letno zaporno kazen, zagovornik Krašovca pa oprostitev. Od včeraj naprej lahko v specializiranih prodajalnah kupite pirotehnična sredstva, a pozor, njihova uporaba še vedno ni dovoljena. Zakon določa, da lahko petarde uporabljamo le med 26. decembrom in 2. januarjem. Čeprav uporabo pirotehnike zaradi številnih poškodb policisti odsvetujejo, pa ugotavljajo, da se njihova prodaja na črnem trgu povečuje.
Mariborski policisti so v tem mesecu pri 4 osebah zasegli preko 6000 kosov pirotehničnih sredstev, ki so bila namenjena na črni trg. Večinoma je šlo za petarde. Njihova uporaba in prodaja pri nas zaradi velike moči poka ni dovoljena. Policisti so obravnavali kar 38 kršitev in 2 dogodka. V prvem primeru je otrok star 10 let prižgal prskalico in gledal, kako gori. Med presketanjem v oko padel delček te iskrice, zaradi česar je iskal zdravniško pomoč v UKC Maribor. A kot opažajo v UKC Maribor, vsakoletna opozarjanja, da je pirotehnika nevarna, zaležejo. Obravnavajo čedalje manj poškodb. Na rokah prihaja do poškodb, do različnih stopenj poškodb, to od manjših prask, opeklin, potem so tukaj raztrganine kože. Najbolj nevarna je domača predelava, s katero želijo uporabniki povečati moč poka. Občane uporabe pirotehnike moti. Absolutno sem proti. To je nekaj nemogoče, kaj se dogaja. Res že pred, lahko rečete, v novembru že. Imam bolj negativno mnenje o tem, ker preveč nesreč, pa preveč je nevarno. Sicer pa tudi letos poteka akcija Bodi zvezda, ne meči petard. Veliko pozornost smo namenili tudi obiskom osnovnih šol v smislu osveščanja učencev glede nevarnosti, ki prežijo uporabe pirotehnike. Lani so policisti zasegli skoraj 100 tisoč kosov pirotehničnih izdelkov. In še globe, za uporabo nedovoljenih petard je zagrožena kazen od 400 do 1200 evrov. Pred bližajočimi prazniki so mnogi še posebej dovzetni za stisko. Tako so se tudi dijaki odločili svojim vrstnikom pomagati. Na Mariborskem glavnem trgu so tako danes pripravili drugi dobrodelni božični bazar. Denar pa bodo namenili za najbolj socialno ogrožene dijake z 18 srednjih šol. Projekt so spremljali tudi nastopi dijakov uživo na trgu. Mize so se šibile pod raznovrstno darilno in kulinarično ponudbo, od uporabnih izdelkov do slastnih enolončnic, palačink in božičnih piškotov. Moka, med, jajce, sladkor, olje. Ste to skupaj delali dijaki? Ja, v prostem cajtu. Mi pa pomagamo z muffini, z srečkami, z svečniki in pa z novoletnimi voščilnicami. So parfumi iz zelišč, različne vonjave so not. Imamo pa tudi mazila za ustnice z eteričnimi olji in pa pač po vonju limone. Potem ročno izdelana mila, kekse, ki so pekli tudi naši dijaki. Vse to so zadnje dni pripravljali številni dijaki mariborskih srednjih šol. Zmislijo na tiste, ki si ne morejo privoščiti niti osnovnih življenjskih potrebščin, kaj šele priboljškov. In čeprav je v primežu stiske iz dneva v dan več mladih, pa je med njimi toliko več solidarnosti. Saj vemo, da je veliko dijakov, ki so ogroženi, zato smo se odločili, da mladi stopimo skupaj, da organiziramo nekaj za mlade. In sicer glavni cilj tega bazarja je, da ves izkupiček bazarja gre tem dijakom. Dosti pomeni, ker vedno, da ta denar gre v pravilne namene, da si gre za njihovo dobro, pa da si zaslužijo ti pomočnega, ker smo vsi enaki. Lani so tako dijaki zbrali okoli 500 evrov, letos pa bo izkupiček, ker sodelujejo vse mariborske srednje šole in dijaški domovi, še večji. Tako bodo še več dijakom med prazniki pomagali omiliti pomankanje. Na ekološki tržnici v Mariboru pa so danes pripravili božične delavnice za otroke in pokušnjo ekološko pridelane hrane. Ekološki kmetje iz severovzhodne Slovenije že 13. leto prodajajo svoje pridelke in izdelke v središču Maribora. S pomočjo strokovnjakov se trudijo ozaveščati meščane o koristih uživanja ekološko pridelane hrane, tako za ljudi kot okolje. Na turistični ekološki kmetiji v Framu na Pohorju pri Baronu zadnje leto deluje tudi lična trgovinica z izključno domačimi ekološkimi pridelki in izdelki. V teh dneh jih veliko prodajo, zdi se, da so ekološka darila trenutno zelo v modi, trendovska. Morda pa smo se končno naveličali dragih, kičastih in nepotrebnih daril. Z ekološkim drugačnim darilom namreč ne podarimo samo pozornosti, temveč tudi kanček zdravja in to dobesedno. Na kmetiji pri Baronu je domače in zdravo doma že desetletja. Celo tako dobre jedi in izdelke pripravljajo, da jih gostje želijo vzeti domov. Na naši izletniški kmetiji so ljudje pač izražili željo, da bi radi te stvari potem poskusili in pripravili tudi doma. In ravno iz tega razloga smo se odločili, da jim potem ponudimo tudi v takšni obliki v naši ekološki trgovinici.
Ob gostišču imajo zadnje leto trgovinico s preko 60 različnimi domačimi dobrotami. Od marmelad, kave, likerjev, siropov, čajev. Prodaja je zelo dobra. Borična darila, malo pogledate naravne izdelke, kaj nudijo v trgovinici, ne? Zanima me tale kavica. Jaz sem že dosti krat bila tu. Pa te nekaj malega kupim. Kaj vam je dobro? Likerje. En tak čajček ali karkoli je več vredno, ko ne vem kakšne stvari iz teh supermarketov, ne. Ker počasi moramo ceniti stvari iz narave in tudi sami sebe in svoje zdravje. Izdelke je mogoče naročiti tudi po spletu. Firmam jemljajo kot poslovna darila in veliko tudi daje na to. In tudi se s tem, ko ljudje kupujejo, tudi podpirajo v bistvu lokalne kmete in prebivalstvo. Dobro, naravno, zdravo, zelo pozorno in ne predrago. Darila v pravem pomenu besede. Nocoj bodo na slovensko-avstrijski meji v kraju Svečina uprizorili zgodbo Jezusovega rojstva. Znano biblijsko zgodbo so ustvarjalci postavili v enkratno naravno kuliso že desetletja zapuščenega svečinskega kamnoloma. Tam s pomočjo sodobnih gledaliških sredstev ustvarjajo enkratno predstavo v unikatnem naravnem okolju. Prvič so žive jaslice v kamnolomu postavili lani, letos pripravljajo še dve ponovitvi ta konec tedna. Pri kulturi smo tokrat pokukali v naš glasbeni studio 22, ki domuje na našem regionalnem RTV centru. Tjaka se je namreč za 3 dni zaprla četvirica odličnih glasbenikov in začela snemati glasbeni material za svojo ploščo. Ta bo, kot obljubljajo, prinašala glasbeno fuzijo, ker ne bosta manjkala niti tango in jazz. 4 fantje, 2 Marka, Marko Hatlak in Marko Črnčec, ob njo pa še Stefan Milenkovič in Luka Herman Gajser. To je četverica, o kateri bomo zagotovo še slišali, najverjetneje pod imenom Kompas. S Stefanom smo že prej sodelovali in je to nekako najna neka nadaljevanje najne zgodbe od prej in zdaj smo po vablah sodelovanju odličnega Marka Črnčeca na klavirju ter super bass machine Luka Herman Gajser, tako da bomo naredili svojo prvo ploščo tukaj v Mariboru in sem zelo vesel. Violinist Stefan iz Srbije je svoje prve plošče posnel prav Slovenci, simfoniki RTV Slovenija in dirigentom Antonom Nanutom. Slovenska glasbena scena mu tako ni neznanka. Sam v Sloveniji često i volim Slovenijo, jer poznajem muziku, volim muziku i plodno je tlo baš za ovakvu vrstu projekta koji je neobičan, jer ima dosta tradicije, ali ima dosta avangarde i ima dosta znatiželje za novim stvarima i za neistraženim stvarima. Kompas obuhvata, predstavlja jedan ritam, u stvari jedan motor, jedan koncept koji stoji iza ne samo latinske muzike, ne samo tanga ili flamenka recimo, nego i iza balkanske muzike. Oba Marka pa se že zelo dolgo dogovarjata, da bi skupaj napravile kak projekt. Do zdaj pa ima še časovno ni zneslo. Meni osebno je pa to velik izziv, ker se nikdar še nisem bil srečal, mislim, srečal sem se že, ampak nisem izvajal tango glasbe, tako da sem to zdaj kot en izziv, pa en projekt, pri katerem se spet lahko nekaj naučim in sodelujem z odličnimi glasbeniki in cool glasbeniki, ki so sproščeni in se da z njimi super delati. Zdaj že delamo 2 dni, pa mislim sem že prej sodeloval v preteklosti in mislim, da bo, upam, da dobra plošča nastala. Pleše kdo od vas tango? Stefan samo. Jaz glih nisem plesalec, tako da ne bi niti poskušal, da ne bo kake poškodbe, ki je zločajno. Ne. Fantje izid plošče napovedujejo v sredini februarja. Takrat bodo imeli tudi promocijsko turnejo po Sloveniji. Šport. Svetovno prvenstvo z vodnimi skuterji v prostem slogu zadnja leta močno zaznamujeta brata Florjančič. Uspehe iz minulih let sta letos potrdila z naslovom svetovnega prvaka oziroma podprvaka. 5 tekem je vsebovalo letošnje svetovno prvenstvo vodnih skuterjev v prostem slogu. Na zadnji tekmi, ki so jo organizirali v Združenih arabskih emiratih, je starejši rok le še potrdil prvo mesto. Na zadnji tekmi se je poklopilo vse tako, kot sem si želel. Odpeljal sem na oba teka, obe rutini brezhibno, brez večjih napak. Tako da, za sezono sem zelo zadovoljen. Zmagal sem na vseh 5 tekmah, tako da ne bi moglo biti boljše.
Rezultati, ki jih dosegata brata Florjančič, so jima omogočili, da sta postala člana tovarniške ekipe. To pomeni, da za njuna skuterja skrbi profesionalni mehanik. Sem imela kar srečo za skuterje, imamo tudi dobrega mehanika. Tada skuterji so res celo sezono delovali brez težav, brezhibno. Ker se zgodi, eni tekovalci imajo kar probleme, kaj crkne, ne more tekovati, potem si seveda takoj na tem tisti tekem brez točka. V tej sezoni je Rok zbral 250, nad 185, tretje uvrščeni Petrovič iz Srbije pa 138 točk. Na četrto mesto se je uvrstil Kovari iz Katarja, ki jih je osvojil 69 in ki je na zadnji tekmi prišel do enakega števila točk kot mlajši bratov Florjančič. Za mene bo težje priti na prvo mesto. Bom videl, no. Po moje ne bom imel nekih večjih težav braniti drugo mesto, ampak tudi to se lahko zgodi, da me kdo prehiti. Za drugo sezono moramo samo malo več potrenirati, da bo dejansko vsak nastop brezhiben, 100%, brez tudi tistih najmanjših napak. Potem je druga možnost, da še mehaniki oziroma tim pripravi nekoliko boljši jet, da nam mogoče pomaga sam jet, mogoče višji skoki, kakšne druge nove izpeljanke. Ob rekorderju Roku Florjančiču, ki je letos zbral maksimalno število točk, se je v svetovnem prvenstvu izkazala Pia Schumer, zmagovalka v dirkaškem delu ženske kategorije. Dobila je vse tekme razen italijanske, kjer je odstopila. Tik pred koncem še pregled mednarodnega dogajanja. Voditelji članice Evropske unije so se zavezali, da bodo dogovor o reformnih zavezah v zameno za finančne vzpodbude, s čimer želijo zagotoviti izvajanje nujnih reform, dosegli do oktobra 2014, medtem ko so opredelili temeljne značilnosti teh reformnih partnerstev. Vrh Evropske unije je tudi politično podprl dogovor finančnih ministrov o drugem stebru bančne unije, enotnem mehanizmu za reševanje bank, ki vključuje enotni organ in sklad za reševanje, ki ga bodo polnile banke same. Londonski reševalci so sporočili, da v nesreči v znanem gledališču Apollo, kjer so v polni dvorani na gledalce med predstavo padali veliki kosi ometa stropa, ni bilo smrtnih žrtev. Kosi ometa so padali ljudem na glave in porušili dele balkonov. Ranjenih je bilo najmanj 76 ljudi, od tega 7 huje, a nihče ni v smrtni nevarnosti. Gledališče Apollo uživa častitljivo starost, saj je bilo zgrajeno leta 1901. Preiskava o vzrokih nesreče še poteka. Ruski predsednik Vladimir Putin je podpisal dekret o pomilostitvi nekdanjega naftnega mogotca in njegovega ostrega kritika, Mihajla Hodorkovskega, ki je za zapahi že več kot desetletje. Danes 50-letni Hodorkovski, ki je že na prostosti, naj bi v zaporu pristal le zato, ker si je upal nasprotovati Putinu. Med drugim je ta nekdaj najbogatejši Rus financiral politično opozicijo proti Putinu. Slednji pa nikoli ni skrival, da Hodorkovskega ne mara. Argentinski nogometni superzvezdnik Messi se je, namesto da bi užival v pripravah na prihajajoče božično-novoletne praznike, soočil z veliko bolj neprijetnimi opravki. Napadalec Barcelone je tarča obtožb, da so bile dobrodelne tekme, ki se jih je udeležil, pravzaprav le krinka za domnevne nečedne posle za pranje denarja. Vreme jutri bo oblačno, le ponekod na severovzhodu bo občasno malo sonca. Ponekod v zahodni polovici Slovenije lahko pade kakšna kaplja dežja. Najnižje jutranje temperature bodo od -2 do +3, na Primorskem do okoli 6, najvišje dnevne od 3 do 7, na Primorskem od 7 do 12 stopinj Celzija. Spremljali ste dnevnik televizije Maribor, nasvidenje znova ob 20.